Hvaležno pozdravljeni, danes bomo govorili o Bachovih kapljicah. Moram reči, da sem že kar nekaj slišala o njih, predvsem od ljudi, kako zelo so jim pomagale transformirati neka različna stanja, ki so jih imeli, ampak priznam, da vseeno nimam še konkretnega znanja tukaj in tudi nimam še neke lastne izkušnje. In radovednost je ponavadi tista, ki mene osebno žene, da koga povabim na en klepet, da mi lahko malce bolj konkretno razloži, da vidim širšo sliko in na vse zadnje, mogoče s temi informacijami, pomagam tudi komu od vas, kajti veliko je takšnih, ki pravijo, sem gledal oddajo in me je poklicalo, sem probo, mi je pomagalo in to je seveda tudi moje življenjsko poslanstvo, tako da krasno sem vesela in navdušena, da je danes v moji družbi Klavdija Markovič, lepo pozdravljena, dobrodošla. Skupaj se bova danes malce podali ravno v ta svet Bachovih kapljic. Zdaj, večina ljudi, kaj mogoče že slišala za Bachove kapljice, ve, da se gre za cvetlične izvlečke? Gre za esence, tako imenovane esence, a ne, se pravi, delujejo na energijski ravni, ne delujejo kemično. A ne, to pomeni esenca v bistvu. A ne. Tako da v bistvu uporablja se jih lahko v vseh drugih zdravilih, če kdo jemlja zdravila, lahko pa pač čist normalno. Tako, ne. So pa, bom rekla, meni nekaj zelo svetega, zaradi tega, ker pač pomagajo recimo pri stvarih, za katere ljudje recimo hodijo mnogo let mogoče k strokovnjakom, ne, pa jim ne morejo mogoče teh stvari spremeniti v podzavesti, ker je mogoče perečega, a ne. Medtem, ko te esence pač delujejo na podzavesti, transformirajo pač in zaubidejo um. Tako, tako, a ne, dejansko transformirajo vse, kar je negativnega v nas, se pravi negativna čustvena stanja, a ne, za katere je pač rekel dr. Bach, zdravnik uradne medicine, da pač so tisti dejanski vzroki, zaradi česar sploh pride, recimo, da tako imenovanih v narekovaju bolezni ali pa bolečin, ne, se pravi, odpravljajo negativna čustvena stanja, negativne vzorce v nas, transformirajo to v pozitivno. Kar spadajo pa v področje floriterapije? Jaz ne vem, kam spadajo, čisto tako bom rekla. Ne. Jaz vem, da pač delujejo na energijski ravni, a ne, da jih marsikdo že tudi pri nas sam lahko pridobiva. Zdaj, jaz sem jih včasih kupovala v tujini, dokler to še pri nas pač ni bilo možno dobiti. Zdaj, se je to tudi v Sloveniji malce bolj odprlo širšemu krogu. Ampak ni pa to ena stvar, ki bi šel v lekarno pa bi rekel, jo, jaz bi imel pa ene Bachove kapljice. Ti si namreč tista, ki ljudem svetuje, a ne, na podlagi pogovora, katere bi bilo dobro vključiti, kako. Ja, zdaj ljudje, a ne, ko pridejo k meni pa rečejo, ja, jaz imam take pa take težave, a ne, ni važno, a so to psihične ali so tudi fizične včasih, a ne, se prav ponavadi pridejo zaradi glede na Bachove kapljice bolj zaradi psihičnih stvari. Bom rekla, oziroma čustvenih, a ne, se pravi, se pogovorimo. Ne? Ljudje se odprejo v pogovoru, ni važno, da sta to partnerja, prišla zaradi partnerskih odnosov, ali je to posameznik, ki bi bil pač rad malo bolj srečen, pa odpravil kakšne neskladje oseb, ali gre za družino, pač zelo pomemben je ta pogovor. Ne? Prek pogovora, ko se ljudje odprejo, se začuti, saj jaz začutam pač, kaj dejansko človek potrebuje. Ne? Če ti samo sam bereš knjigco, včasih misliš, da rabiš čisto vse od prve do zadnje, recimo. Ne? Dejansko pa nekako se, ne bi se maksimalno uporabljali tam do 7 kapljic, izjemamo včasih tudi naredimo kaj drugače, ampak se pravi 7 različnih vrst. Ne? Lahko pač tudi samo eno, dve, pač odvisno, kakšne težave ima človek. Ne? In pri tem pač, da se uporablja tudi znanje, brez katerega si tudi mislim, da se ne bi mogel svetovati. Nekako to je tudi pač cirka 20-letno pridobivanje znanja na področju duhovnosti, tudi na področju psihologije. A ne, pač tisto, kar sem jaz čutila, oziroma kakorkoli bom rekla, sem bila vodena, kaj jaz rabim za to, kar jaz zdaj delam. Ne.
se pravi, da bi samo nekdo na pamet prišel pa rekel, jaz rabim, jaz bi to pa to, ne, to je, za moje mnenje je to premalo, ne, zaradi tega, ker ponavad, a ne, vidimo tis vrh gore, ledene gore, spodaj, a ne, pa je potrebno tudi druge stvari razrešiti, če hoče človek, da so pač rezultati taki, kaj je potrebno, a ne, da je pač res nek tak efekt, zaradi česar človek pride recimo na pogovor. Pravzaprav celostno, ker kolikor vem, kolikor mi ljudje govorijo, ko pridejo k tebi v Naklo, pravijo, da pravzaprav kombiniraš to tudi z, kako se reče tej terapiji, z energijo, svetlobo? Ja, ja. Se pravi energija svetlobe, ona, ki jo uporabljam tudi za take namene, ko ljudje recimo pridejo pa rečejo, ja, me boli v križu, me boli v ramenih, me boli koleno recimo, ali pa sem bolan, imam to pa to bolezen, ne. Tako opisujejo pač svoja neskladja, ki jih jaz pač začutim na energijski ravni kot neskladja v človeku. A ne, pač in ponavad se odpravlja te, bom rekla, energijske blokade. Poti smo pripovedujeli ljudje recimo, da nimajo več bolečin, da nimajo recimo bolezni, a ne. Zdaj, za kakšno stvar je treba pridati enkrat, dvakrat, za kakšno tudi večkrat. V vsakem primeru je zelo pospešeno to delo, bom rekla, človek zelo hiter se lahko stvari spremenijo. Ne. Je pa spet vprašanje, kaj se dela, ne, kaj, koliko kompleksna je zadeva. A ne, raven tako se tudi negativna stanja, čustvena stanja, se pravi, tudi vedenski vzorci negativni se lahko prek te energije svetlobe transformirajo. Zdaj, če se pa to kombinira, ker je meni najljubše, a ne, zaradi tega, ker so res ljudje zelo hiter lahko v pozitivnem stanju, bom pa rekla, mi je pa pač tist, kar se meni zdi najbolj smiseln, ampak a ne, ljudje se, smo si različni, a ne, enam so Bachove kapljice blizu, eni čutijo mogoče odpor lahko do tega, a ne, eni mi je ljubše samo ta transformiranje z energijo svetlobe. Vsak človek je zase svet. Vsak, ja. Ampak ja. Če smo lahko konkretni, recimo pri katerih izzivih v življenju nam lahko Bachove kapljice pomagajo? Ja, meni je to zelo vsestranska zadeva, no, če tako gledam, a ne. Recimo pridejo ljudje, ker imajo strahove, ne. Ali ni važno, a so to otroci, a so to odrasli, a ne. Imamo različne strahove, imamo tak strah, recimo, ko je zelo akuten, ko človeka spravi v paniko, ko ga ohromi, recimo, a ne, pa so določene esence za tak strah. V transformaciji, recimo, ko jih vzame, je človek zelo pogumen. Sam opis tega recimo, da presega samega sebe recimo, tisto neko, bom rekla, dejansko hrabrost na višku, ne, recimo en primer je upisan v knjigi recimo, tak strah so imeli oziroma bi ga lahko imeli recimo partizani, ko so imeli recimo nasprotnika, sovražnika, vemo v kako veliki številčni premoči recimo, a ne, pa bi lahko jih tista številčna premoč ohromila, pa so oni recimo bili v tistem pozitivnem stanju, se spravili v pozitivno stanje te esence recimo in so si izborili zmago recimo, a ne. To je ta recimo strašen pogum, a ne. Potem so recimo tudi esence za strahove, ki jih ne poznamo, zakaj nas nekaj straši recimo, a ne. Pa je to lahko vzrok, ki ga je kdo prinesel s sabo recimo iz kakšnega preteklega življenja, a ne, pa mu ni poznano. Pa je to recimo čisto banalno strah pred posilstvom recimo, ali pred strah pred kakšnim drugim vrstem nasilja. No, tukaj se moram, jaz moram kar najti, ker sem imela s tem kar težavo. V bistvu smo po tem temu, ko smo raziskovali, smo to imenovali iracionalni strahovi. Prav zares, mislim, strah, ko si doma in te strah, da ti bo nekdo vdrl v stanovanje in ti naredil kaj slabega, kaj je popolnoma iracionalen strah, ampak to sem sama doživljala in vem, da je groza, ker to so čist iracionalni strahovi, pač, ampak, ne, dejansko te spravijo v neko nizko vibracijsko stanje in kar ne moreš, ne, tukaj mogoče sam najti neko pot ven, izven tega, se pravi, Bachove kapljice so lahko pomoč tudi pri takih zadevah. Kaj pa recimo jaz pri ženskah vidim, da kakšne ženske so tako noro ljubosumne, pa se zavedajo, da jim to, da trpijo zaradi tega svojega lastnega ljubosumja, ampak ne vejo, kaj ne naredijo, da bi bile manj ljubosumne.
bom odgovorila tudi na to drugo, da pa se sam za trenutek povrnem še nazaj k tistim strahovim. Recimo imaš tudi znane strahove, take, kot si jih ti omenila recimo, a ne? Ko se konkretizira z besedam pa opiše lahko, pa je to recimo strah pajkov, pa je to strah zaprtega prostora. A tudi takšni strahovi? Ja, recimo tudi če je nekoga strah glede financ, preživetje. Se pravi, to so pa nekako poznani strahovi, tudi se lahko pomaga. A ne? Glede ljubosumja, raven tako, a ne? Se pravi, tudi je to negativno čustveno stanje. A ne? Mar se kdo a ne, privede lahko tudi do drugih takih stvari, ko so razdori v zakonu, recimo v partnerstvu. Zagotovo ni prijeten za tistega tudi komato, a ne? Ker tak človek dejansko po mojem mnenju trpi, ker sam ne tisko, ko občutil take ljubosumje. A ne? Tudi zdaj obstajajo kapljice, bahove sence, ne, ki pri tem pomagajo. Človek lahko, a ne, če jih jemlje, potem pride v to pozitivno stanje, v stanje ljubezni, do partnerja, tudi do ostalih, bom rekla, pač na neki ravni univerzalne ljubezni do kogarkoli recimo. Se pravi, transformirajo se stvari v tisto neko ljubezen. Ne? Kaj pa mogoče ena čista taka zadeva, to zdaj zase spet sprašujem, ne, seveda. Jaz sem ugotovila, sem precej nepotrpežljiv človek. V tem smislu, da bi vse že kar takoj zdale, ampak pač nekatere stvari v življenju pač vendarle rabijo svoj čas, da se razvijajo, kakorkoli pač že. Tudi pri takih zadevah, kot je neka nepotrpežljivost, so lahko oziroma lahko pripomorejo bahove kapljice. Ja, zelo pomagajo recimo v takih primerih, kot ste zdaj povedala, zaradi tega, ker tudi nepotrpežljivost je tudi eden od vzrokov, zakaj se recimo v partnerstvu skregamo ali karkoli. Ne? Se pravi, da je hiter zaveščeval otroku recimo, ne? Tudi ni fino za otroka, da ga nekdo preganja. Ne? Pač smisel našega bivanja naj bi bil mir, mirno delovanje, a ne? To naj bi bil tudi cilj. A ne? In zdaj, če se nekoga preganja, dej ti to hiter ali pa dej hiter priti v avto ali pa če ne boš koj zdaj naredila tako pa tako, a ne? Bom pa odpelal ali karkoli take stvari recimo, pa ne vem koliko primerov bi še lahko dala. A ne? Večkrat smo ljudje nepotrpežljivi, a ne, in je potrebno pač to uravnavati, se zavedati, a ne, da v miru naj bi delovali, kakorkoli, a ne, ni važno za katerokoli stvar, ker če se ne deluje v miru, tudi lahko prihaja do stresov, a ne, stres pa tudi nekako posledično lahko privede do drugih neskladij, ki jih potem ljudje imenujejo, a ne, bolezen. Tako da, a ne, ko se jemlje te esence, da bi se transformirala nepotrpežljivost, pride človek v tega razumevajočega človeka, umirjenega človeka, ki zna počakati, ko modro počaka takrat, ko je treba, oziroma deluje ne recimo zadirčno, ne ustrezno, ampak pač z neko pravo, bom rekla, kvaliteto. No. Jaz sem prepričana, Klaudija, da men bo tele bahove kapljice za potrpežljivost moja ekipa častila. Prav gotov, rojsten dan bom tudi imela hmal, tako da evo, že vem, kaj bom dobila za darilo. Ja. Kapljice bahove za potrpežljivost. Ja. Sem pa razmišljala, ne, tako veliko je tudi podjetnikov, recimo, ne, ko pa so res verjetno sami pod enim stresom voditi veliko ljudi recimo, oziroma tudi vsi drugi šefi, vodilni delavci recimo. Ne, za marsikoga od podrejenih ni lahko delati recimo, če so ljudje oblastni, če so ljudje nepotrpežljivi, če so ljudje kakorkoli psihično nasilni, da se izvaja mogoče tudi kakšen mobing recimo. Ne, ne mislim zdaj na tebe, ker te ne poznam tukaj. Na splošno govorim, ker sem prav razmišljala, če bi vedel za te bahove kapljice, a ne, koliko bi bilo to res v pomoč, a ne? Ker ljudje, če delajo, imela sem konkreten primer, recimo, ko je podrejena pač rekla, da ne more več delati svojim šefom, a ne? Ker pač se take in drugačne neskladja in da se pač ne da to delati več. A ne? In zdaj, imam eno vprašanje. Nujno moram tole zdaj vprašati, drugače bom pozabila. Včasih pridejo kakšni gosti, ki imajo malo tremo ali pa kakorkoli. A njim bi tudi lahko dala kake bahove kapljice pred začetkom? Lahko. A res? Ja, lahko. Super. Evo, fajn, da vem. Ja.
moramo se opremiti z Bachovim kapljicam, ker zdaj pa ne vem, ali so to govorice, ali je to res, da bojda, da Bachove kapljice, ki jih vzameš, pod jezik se to da, ne? Lahko na konico jezika, lahko na to žilo tukaj spodaj, ko je pod jezikom. Ja. Se pravi, če se jih da direkt tja, učinkujejo takoj. Ne transformirajo pa globinsko teh stvari. Če se pa jemlje pomešane z vodo, na daljši rok, bom rekla, a ne, se pa transformirajo globinsko. A ne? Zdaj, ne sme se prekinjati, nekako tako delujejo kot antibiotiki, se pravi, veš ta čas se transformirajo, dokler se čist, bom rekla, zadeva ne transformira. Se pravi, je cikl. Ja, ampak prednost tega je pač, da je človek že veš čas, ko jih začne jemati v pozitivnem stanju, ki bi ga sicer dosegel recimo v desetih letih, recimo pri uradnih postopkih ali kakorkoli. No. Ampak če daš pod jezik, ne, direkt na tole žilo, bojda, da to v parih minutah že lahko učinkuje. Ja. A je to res? Ja, to je res. To je pač, kakorkoli se to sliš, nemogoče, a ne, je treba to sprobati, da vidiš, recimo, ne. Kaj sem? Si negativen, ne, pa daš pač tis na jezik, pa vidiš zelo hiter, mogoče 10 minut za tem si recimo drugo stanje, ne. Zdaj, tist, da sem dokončan, glede recimo, a ne, marsikdo ima od teh podjetnikov, šefov težave recimo, z, da mu malo stop oblast v glavo recimo, ne. Časa kdo pozabi recimo, a ne, da ni nad nami, nihče ni nad nami, razen mogoče univerzum, ne, ali kako bi rekel po domače. Nekdo to poimenuje Bog, pa nač ni mišljeno s kakšno vero, ampak kot univerzalno mišljeno, se pravi, vedeti moramo, da kakršnokoli funkcijo izvajamo, ni važen v službi kaj, je treba vedeti, da samo smo, da služimo. Ne? Služimo ne sam denar, ampak služimo ljudem, ki jih vodimo, a ne? In da smo pomočniki tem ljudem, da v bistvu jim rabimo pomagati, da delo dobro poteka, da jim posredujemo informacije na ustrezen način. Ne pa, recimo, da se jih kritizira negativno, v negativnem smislu. A ne? Tako da tudi recimo takim se marsikdaj lahko pomaga. 16.5. na tvoji spletni strani sem zasledila, da obeta tudi predavanje, se pravi v torek ob 18.30 v Vita centru v Naklem. Kakšno predavanje bo to? Ja. Zdaj jaz delujem v okviru Vita centra Naklo, a ne? Tam se pač izvajajo te energijske terapije. Zdaj imam pa tudi predavanje, drugo predavanje je to, pomoč pri celostnem zdravljenju. Bachove kapljice bomo še malo več spregovorili o tem, a ne? Tako da v bistvu malce razširjena varianta o tem, a ne? Majhno bolj konkretne primere recimo, tako da se malo približa ljudem to, kakšna pomoč to je. Se pravi, vedno kombiniraš tudi to energijsko terapijo zraven Bachovih kapljic ali ne? Kako je tukaj? Ne, po občutku. Po občutku, ne? Odvisno od posameznika. Odvisno, zakaj človek pride. Zelo fino je, da se ljudje odprejo, a ne? Zaradi tega, ker jaz mislim, da se tudi nekako, ker imam izkušnje, se odprejo ob meni, zaradi tega, ko verjetno začutijo, da se najbrž lahko odprejo, da jih ne bom tam obsojala, zaradi česar koli bojo prišli. Tako da, se pravi, če nekdo reče, da ga boli v križu, a ne, bom mu pač naredila energijsko, pač terapijo z energijo svetlobe. Ja. Zdaj, v samem pogovoru med terapijo se pač ljudje tudi se pogovarjamo, recimo, ni treba, da so skozi tiho in ob tem pač še marsikaj drugega povejo in pač če jaz vidim, da potrebujejo še kaj, a ne, kar je mogoče tudi s tem povezano, zaradi samim križem ali karkoli, a ne, se tudi poj predlaga lahko, a ne, kaj pa če bi še tole, recimo, a ne, da se pač, da se nekako celostno transformira zadeva, a ne. Koliko dolgo, kako dolgo traja ta cikel jemanja oziroma konzumiranja Bachovih kapljic? Ja, zdaj odvisno je od tega, koliko dolg je bila prisotna ena zadeva v človeku. A ne? Ali je to že sabo prinesel odprej recimo iz kakšnega življenja, ali je to nastalo otroštvo, koliko močno je zakoreninjeno. A ne? Se pravi, upoštevaš
Pavčkovo pesem Vsak človek je zase svet čuden, svetal in lep, potem pa glede na individualno. Najlepša hvala, Klavdija, za vse informacije, ki si jih posredovala. Evo, 16.5. bo imela tudi predavanje, če vas zanima še kaj več, v Vita centru v Naklem. Sicer pa kakšno informacijo najdete tudi na klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep! A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.